Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, danes je petek in moj nocojšnji gost je Uroš Urbanija, donedavnega direktor UKOM-a oziroma Urada za komuniciranje. Pozdravljen. Pozdravljeni. Ja, za vami je ne poln, kratek, dveletni mandat direktorovanja na UKOM-u, ki je bil pa zelo zanimiv. Že za nas, ki smo to spremljali, je bilo zanimivo. Postal ste nekako, beremo na nekaterih ekstremnih medijih, najbolj grozen človek do novinarjev v Sloveniji. No, ne vem, kdo to lahko piše, ampak kar sem imel sam neposrednih stikov z novinarji, lahko rečem, da smo imeli zelo dobre odnose, da ne rečem, da smo prav v tem mandatu, v teh dveh letih novinarjem izjemno olajšali delo, kar se tiče spremljanja delovanja vlade, pa seveda tudi posameznih ministrov. Naj mogoče tako izpostavim digitalizacijo Urada vlade za komuniciranje. Spomnite se na začetku mandata, seveda v času izbruha prvega vala epidemije, je bilo veliko vprašanje, kako naprej z klasičnimi, tradicionalnimi novinarskimi konferencami. Seveda je bilo to nevarno tako za nastopajoče, kot tudi novinarje, ki bi teoretično prišli na novinarsko konferenco in bi se virus seveda lahko razširil po vseh medijskih hišah. V iskanju rešitve smo seveda prišli do odgovora digitalizacija. Postavili dva studija in novinari še danes lahko novinarske konference spremljajo ali v živo, torej da fizično pridejo na samo lokacijo, ali pa preko aplikacije Zoom in lahko torej spremljajo ali od doma, ali od kodarkoli po svetu, kjer pač so. Tako da to je precej lažje za novinarje, pa tudi za medijske hiše, ki pravzaprav ne potrebujo več pošiljati kamermanov na novinarske konference, ker v bistvu vse to opravi Urad vlade za komuniciranje. Ja, to lahko potrdim temu, ker dejansko mi smo prejemali signal prav ne samo iz novinarskega središča, tudi iz Brda. Med predsedovanjem je bil zagotovljen signal vseh pomembnejših dogodkov, tako da tukaj pohvala, ne, za ta napredek. Ampak dajte povedati, ko ste prišli takrat v tistih, lahko rečemo, kaotičnih razmerah na urad, začela se epidemija, vemo, vseh drugih področjih nepripravljeno, tudi na področju komuniciranja z javnostmi je bila vlada oziroma država nepripravljena, pa je bilo takrat to komuniciranje ključno, ne? Se vemo, da je bilo celo vrsto problemov od začetka, ne? No, ena stvar je seveda, kako je bilo država kot celota pripravljena. Moram pa priznati, da vsaj na uradu vlade za komuniciranje lahko sodelavce, s katerimi smo te pomembne korake šli naprej, lahko samo pohvalim. Namreč ni bilo enostavno narediti ta preskok iz klasičnih novinarskih konferenc hibridnim. Ni bilo ne tehničnega osebja, ki bi se na to spoznalo, ne pravzaprav pravih odgovorov, kam gremo. Ne glede na to, je prav ta neke vrste entuzijazem, pa delovna vnema smo uspeli preprečiti ali pa vzpostaviti delovanje tega z več ali manj obstoječimi kadri Urada vlade za komuniciranje. Ja, zdaj pa greva seveda na najbolj zanimive teme, ne, tega obdobja vašega direktorovanja. Prva, tako najbolj odmevna, lahko rečemo, afera svetovnih razsežnosti STA,
Očitajo vam, da ste praktično izstradali STA 300, ne vem koliko dni, in ga niste financirali. Kako je s to zgodbo? No, mogoče naj citiram sedanjega direktorja, nedavno tega je v eni svoji izjavi, mislim, da je nekaj takega rekel, da je Slovenska tiskovna agencija trenutno v tako dobrem finančnem stanju, kot ni bila nikoli pred tem, kar je verjetno tudi res. In kar bi moral že nekdani direktor Veselinovič pravzaprav vzpostaviti in urediti razmere, ne pa, da je pravzaprav leta in leta hiral novinarje, dobesedno hiral z minimalnimi ali pa z zelo skromnimi plačami, sam pa, kot je bilo javno znano, prejemal cirka v poprečju 8000 na mesec torej z vključenimi bogatimi letnimi nagradami. Torej to nesorazmerje med tem, kar je nekdani direktor Veselinovič poskrbel za sebe in na drugi strani, kar je poskrbel za novinarje, je bilo res absurdno. Druga stvar, ki seveda je bila, nekdani direktor si je očitno predstavljal poslovanje Slovenske tiskovne agencije predvsej po domače. Vsak mesec je poslal račun na Urad vlade za komuniciranje, pri čemer ni bilo nikoli razvidno, kaj točno je za ta denar Slovenska tiskovna agencija naredila. Pa še ena stvar. Vsak mesec je prikazoval za cirka 5000 evrov več stroškov, kot jih je bilo predvidenih v proračunu za izvajanje javne službe. Prav zato smo ga mi že takrat takoj na začetku pozvali, naj konsolidira poslovanje Slovenske tiskovne agencije, sicer lahko pride sama agencija v stečaj ob takem poslovanju. Tega seveda ni upošteval, še naprej je pošiljal poročila in prikazoval mesečno izgubo, natančno v višini 5000 evrov. Kar je tudi nenavadno, da vsak mesec točno 5000 evrov prije minusa. No, ko smo pregledovali potem celotno dokumentacijo, se je ugotovilo, da je imel direktor Veselinovič nenavaden način poslovanja ali pa tudi odnosov z državo. Državo je očitno razumel kot vrečo denarja, s katere jemlješ kar se ti pravzaprav poželi. On je decembra recimo takrat leta 2019 sklenil celoletno pogodbo v višini cirka 2 milijona. Na to pa je že dva meseca kasneje ugotovil, da so se pri izračunih ušteli in naredil že prvi aneks v višini 50 tisoč evrov. In ta v bistvu praksa aneksov je bila očitno prisotna tudi v preteklih letih. Kot zgled pa ne vem, ali si je nekdani direktor Veselinovič vzel gradbeniške posle in aneks na aneks, kako se potem lažje pride do denarja z strani države. Skratka, to je bilo treba urediti. Mi smo direktorja Veselinoviča pozvali, naj natančno predloži, kaj pravzaprav so naredili za to, kar prejemajo denar, pa seveda naj tudi odpre celotno finančno dokumentacijo. Če država plačuje 2 milijona evrov denarja, nek direktor ne more prikrivati finančne dokumentacije, še posebej podjetja, ki je v 100% lasti države. No, se tukaj se je problem v bistvu začel. Točno tako. Za to vašo zahtevo. Mislim, zdaj, če se prav spomnim, je Veselinovič takrat rekel, da vam ne bo polagal računov, ker ga more to zahtevati vlada. Račun, da vam je pa vsem pošiljil, čeprav kao nima poslovnega odnosa. Točno tako, ne samo to. On je podpisal pogodbo z mojo predhodnico na mestu direktorja Urada vlade za komuniciranje in tej pogodbe je jasno navedeno, da mora uradu na zahtevo predložiti celotno dokumentacijo. Še več, zelo nenavadno, podpisal je celo v pogodbi, da ima urad pravico posegati pravzaprav tudi vsebinske dele delovanja Slovenske tiskovne agencije, kar se je meni zdelo nesprejemljivo. Ampak kar se pa finančne dokumentacije tiče, pa seveda, saj je logično, če nekomu daš toliko denarja, ti mora predložiti dokumentacijo. Direktor Veselinovič je, mislim, več kot 6 mesecev
izigraval na vse možne načine to zahtevo urada vlade za komuniciranje, pritiskal, da ne rečem, lagal v javnosti čas, da rušimo avtonomijo novinarstva, uredništva, pa tukaj sploh ni bilo nikoli vprašanje, da bi urad vlade za komuniciranje ali vlada ali katerikoli vladni uslužbenec kakorkoli posegal v delovanje uredništva Slovenske tiskovne agencije. Pozval sem tako direktorja, kot tudi nekdanje odgovorno urednico Slovenske tiskovne agencije, naj predložijo dokumente ali pa kakršnekoli zahteve uradnikov, ki bi tako ali drugače pritiskali na uredništvo Slovenske tiskovne agencije, da nekaj objavijo ali da nekaj ne objavijo. Tega seveda ni bilo, zato tudi teh dokumentov, da bi se to dogajalo, ni bilo. In ne glede na to, pa je seveda Veselinovič kar naprej ponavljal to neko mantro umešavanje v uredniško avtonomijo. Ne samo on, vsi mediji, vsaj ta večji mediji so to širili. Se, če bi samo on to govoril, ne bi bil problem. To je postal velik politični problem. Cela opozicija se s tem ukvarjala, rušenje samostojnosti, neodvisnosti, in to je bila mantra, ki smo jo poslušali, tako si televizijo prežgal in to je to bilo. Ja, lejte, predstavljate si v zdajšnjih časih, kako bi tudi, mislim, če izpostavim novinarji, ki so hodili k meni in me spraševali glede financiranja Slovenske tiskovne agencije, sem jih večkrat tudi vprašal, sem rekel, lejte, a so argumenti na strani urada vlade za komuniciranje, transparentno financiranje, pravzaprav tudi zakonska obveznost urada vlade za komuniciranje, da ne financira nekaj, kar ni dokazano opravljeno. Večina novinarjev v teh pogovorjih z menoj seveda se je absolutno strinjala. Večkrat sem bil pa potem presenečen, ko sem gledal prispevke, iz katerih dosti krat ni bilo razvidno, v čem je problem tega odnosa med UKOM-om in STA-jem. Torej, izpolnjevanje pogodbenih obveznosti. To je bila ta prva zadeva, torej transparentnost finančnega poslovanja Slovenske tiskovne agencije. In zaradi tega niste želel plačevati računov? Ne, da nisem želel, tudi nisem mogel. Pravzaprav, jaz sem kazensko odgovarjal, če bi plačal katerikoli račun, komorkoli urad vlade za komuniciranje, za stvari, za katere nimam dokazano, da so bile upravljene, ali da je bil denar porabljen celo, da se denar troši nenamensko, seveda bi imel za vratom verjetno hitro računsko sodišče, pa ne verjamem, da bi katerikoli novinar branil tak način poslovanja. Torej, da financiramo neko podjetje, lahko tudi Nova 24 ali karkoli, da vam bi dajali mesečno denar in se ob tem sploh ne vprašali, ali je tisto, za kar ste dobili denar, upravljeno, ali pa ste denar morda porabili za karkoli drugega. To je postala ne samo notranja politična zgodba, izvožena je bila tudi v Evropsko unijo, v Brusel. V Slovenijo je prišla Sophie in de Veld. A je govorila z vami? Ne, niti me niso poklicali. Imel pa sem tudi nekaj stikov z evropskimi uradniki, ko smo jih spraševali, kako ta problem rešiti. In jaz sem eksplicitno vprašal tudi te uradnike, ali lahko, ali je v skladu z evropsko zakonodajo, da financiramo nek medij, ob tem se pa ne vprašamo, ne zahtevamo niti podatkov o uporabi, niti se ne vprašamo, ali izpolnjujejo zakonske in pogodbene obveznosti. Torej, da z zavezanimi očmi talamo denar. Te uradniki so se seveda spraševali, kako je to sploh mogoče. Ampak na koncu je bila seveda odgovor precej uradniški, birokratski, da zakon o Slovenski tiskovni agenciji dovolj dobro ureja vse te odnose. In na podlagi tega seveda smo mi še dodatno ta zakon pregledali in ugotovili, da recimo polovico zakonskih obveznosti Slovenska tiskovna agencija sploh ni izpolnjevala. Tiste, ki jih pa je in ki jih je država plačevala, pa so še enkrat prodajali na trgu. Naj izpostavim tukaj
njihov fotografski servis. Fotografski servis je v zakonu o Slovenski tiskovni agenciji jasno opredeljen kot del javne službe. In v istem členu zakona tudi piše, da je javna služba brezplačno dostopna vsem pod enakimi pogoji. Ne glede na to zelo jasno zakonsko dikcijo, je nekdani direktor Veselinovič te fotografije vsem lepo še enkrat prodajal. Ja, tudi nam. Zdaj, zgodba je, kot sem že rekel, bila v medijih, bila v politiki in tako naprej, ne? Ni se dala rešiti, vi ste bil dežurni krivec, ki želi uničiti STA, ne? Ne samo avtonomijo, ampak da ga želite uničiti. Potem je pa prišel nov direktor in čez noč je bilo vse v redu. Ja, lejte, novemu direktorju, mislim, z nekdanjim direktorjem sta imela tudi seveda dolga pogajanja pa reševanje stvari, ampak enostavno sem povedal, kje se lahko urad vlade za komuniciranje pogaja. Do točke, kjer zakon jasno predpisuje, kaj se sme in česa se ne sme. In ne glede na to, da je zakon jasno opredeljeval, da so fotografije brezplačne, nekdani direktor Veselinovič na vsak način vztrajal, da bo še naprej fotografije prodajal. Ko je prišel nov direktor, sva, mislim, da na dveh srečanjih stvar zaključila. Pogledala sva, kaj so odprti problemi, kaj so bili odprti problemi z nekdanjim direktorjem Veselinovičem, pogledala zakon in to, kar je bilo v zakonu, je tudi nov direktor, se mu je zdelo sprejemljivo, razumljivo, da se upošteva zakon. Tako so praktično enako pogodbo, kot je imel nekdani direktor Veselinovič, podpisala po dveh sestankih. In problema ni bilo več? In problema praktično ni bilo več. Še več, kot sem rekel, je sedanji direktor povedal, da je Slovenska tiskovna agencija trenutno v tako dobri finančni kondiciji, kot ni bila nikoli pred tem. Se pravi, bi lahko rekli, da je šlo za eno tako tipično slovensko izmišljeno afero, ne? Politično. Mislim, žal je tukaj en velik del krivde nosijo tudi novinarji. Če bi se katerikoli drug direktor obnašal tako, kot se je obnašal nekdanji direktor Veselinovič, prikrival informacije, prikrival dokumentacijo, izigraval zakonske obveznosti, mislim, da ne bi mogel biti direktor niti en dan. Nekdani direktor Veselinovič pa je imel neko podporo, tudi medijsko, zaradi česar je lahko zavajal javnost, zavajal novinarje, ki so mu v nekem smislu držali to uporo, kljub evidentno, jasno dokazanim kršitvam, ki jih je izvajal. Ok, STA se je rešil, ostal je en tak zoprn občutek po vsej celotni zgodbi, ne? Ogromna zgodba, problem in tako naprej, potem pride nov direktor in konec. Ampak ne, sem to mogoče, da dodam. To pogodbo, ki smo jih podpisali, sedaj je tudi nov direktor Urada vlade za komuniciranje, sem razumel, da bodo s tem nadaljevali. Vzpostavili smo transparentnost delovanja, tudi, če ne rečemo, v pogodbi je jasno predeljeno. Slovenska tiskovna agencija je plačena toliko, kolikor dela upravi v okviru svoje javne službe. In to je to. Ni nekega pavšala, ni več dilem, a so to naredili, a niso to naredili, zakaj moramo toliko plačati, zakaj ne manj, ali pa zakaj ne več, konec koncev. Vsak mesec pošljejo, toliko smo naredili, toliko fotografij smo objavili, toliko stane fotografija in končni račun je jasen. Ja, to so neke fašistične metode, ne, da je človek plačan to, ko naredi. Ne. Zdaj je svoboda, bo verjetno treba to spremeniti. Ne. Ja, jaz verjamem, da mogoče bilo nekdanjemu direktorju Veselinoviču precej lažje, da je pač denar pobral, šel in stvar je delovala skoraj 10 let. Da se nihče ni vprašal, ali izpolnjuje zakon ali ne. Kakorkoli mislim, da smo tudi tukaj, tudi glede Slovenske tiskovne agencije, olajšali delo, znači najprej izboljšali položaj Slovenske tiskovne agencije, na drugi strani pa tudi drugim medijem omogočili lažji dostop do tega javnega servisa. Ja, naslednja taka stvar, ki so vam jo očitali precej pogosto, je pa RTV oziroma analize poročanja RTV. To je bilo pa nekaj res, kar je pa
grozljivo. Vi ste nadzirali delo novinarjev na RTV, vi ste izvajali politični pritisk na novinarje RTV s tem, ko ste analizirali njihovo delo. Lejte, lahko so takšne in drugačne floskule, ampak izmed vseh teh analiz, ki smo jih naredili, sem se pogovarjal z različnimi novinarji, tudi RTV-a. Nihče izmed novinarjev, s katerimi sem se pogovarjal, ni rekel, da to čuti kot pritisk. Bom pa izpostavil nepoimensko, zato ker je situacija na RTV takšna, kot je. Klicala me je neka novinarka Radija Slovenije, da je neka napaka v analizah. Preprosto smo seveda napisali tako, kot smo. V prispevku novinarka ni poiskala nasprotnega mnenja. Na hude obtožbe ni poiskala, kar je v skladu z novinarsko etiko in vsemi novinarskimi standardi. Če ti nekoga obtožiš, rečemo za kriminalna dejanja ali karkoli, je osnovni novinarski postulat, da tistega, ki je obtožen, prosiš za nasprotno mnenje. Ali pa saj za pojasnilo. Tega pojasnila ni bilo, v prispevku tudi ni bilo omenjeno, da je iskala to pojasnilo, ampak kakorkoli, korektno me je poklicala in rekla, dajte, jaz sem klicala tega in tega uradnika, prosila za odziv, ne samo to, da mi ni želel dati odziva, še nesramen je bil skrajno. In jaz sem se novinarki zahvalil in sem mi tudi rekel, to je nesprejemljivo. Vidite, tudi v tem smislu je to pomembno, zato ker bom jaz dodal, če mi vi to pošljete pisno, bom jaz to dodal v naslednjo analizo, ker je tudi strani uradništva nesprejemljivo takšno obnašanje do novinarjev. Če novinar pokliče, mora uradnik, minister ali kdorkoli drug, korektno odgovoriti in reagirati. No in hkrati s tem, seveda, mi je ta novinarka potem tudi povedala, da odkar smo te analize delali, javno objavljali, seveda je tudi uradništvo, morda tudi iz strahu, da ne bi bilo v analizah omenjeno, da ne reagira, precej hitreje in resneje odreagiralo na vprašanja, ki so jih postavljali novinarji. Zdaj, tukaj je dvostransko bilo korist. Po eni strani korist za novinarje, da so pač lahko spremljali nek odziv, neko sliko, neko zrcalo dogajanje, kako mi spremljamo te stvari, kako smo mi spremljali. Po drugi strani tudi za uradništvo, da je ravnalo profesionalno. Ja, v bistvu v resnici je to pritisk na novinarja, bom rekel pozitiven pritisk. Se pravi, novinar potem, če ve, da ga nekdo spremlja, analizira, da mu bo očital za strokovnimi argumenti, da nekaj narobe naredil, toliko bolj pazi že pri pripravi prispevka, verjetno, ne? No, lejte, sej, na drugi strani je bil to pritisk tudi na nas. Predstavljate si, da bi v analizi izpostavili nekaj, kar ne drži, kar bi bila evidentna laž. Verjetno bi bil v vseh medijih prisoten ne samo enkrat, ampak večkrat, da evidentno lažemo. Profesor z FDV-ja, dr. Milosavljevič, so imela zanimivo neko polemiko in je meni nič, tebi nič izpostavil, da v teh analizah omenjamo ali štejemo sekunde, koliko da novinar sekund enemu novinarju, enemu politiku in koliko drugemu. Kar je seveda bila laž. V teh analizah nismo nikoli šteli sekund, ki jih je dobil posamezni politik v prispevku. Tako da dosti krat je bilo okrog teh analiz stvari, ki so si jih dobesedno izmislili, predvsem profesor Milosavljevič je v tem smislu... Ja, on ima pogosto težave s tem, z resnico se nekako... Z dojemanjem resnice, ja. Kar me tudi čudi, kot profesor bi pričakoval, da te analize saj prebere, predno jih komentira. Ampak kot se je izkazalo, teh analiz ni niti prebral, komentiral pa jih je. Ja, sej, on je nastopil celo v Bruslu, ne, ko smo glih pri RTV-ju, kjer je trdil, da je vlada razrešila direktorja RTV. Ja, to so taki, zdaj, če... Čeprav mu je potekal mandat, ne? Če na podoben način predava, tako površno, tako malomarno, potem Bog nam pomaga, kakšni kadri novinarski prihajajo iz FDV-ja s tako slabim znanjem. Ja, če imajo Milosavljiča, ali pa tudi recimo, če
Sandra Bašić izjavi, da so taki časi, da je treba, da se ne sme vse objaviti, da je treba kako stvar v interesu širše javnosti cenzurirati. Ne? No, se to pa tudi te analize dosti krat omenjajo. Ne? En velik problem seveda pri teh prispevkih je bil, da se preprosto nekoga napade, ne poišče se pa odziva, ali obtoženega se niti ne vpraša, ali to drži ali ne drži. Drug, še večji problem pa je cenzura. Ne vem, velike zgodbe, ki so se odvijale, ne, ki bi rekel, da v vsakem primeru pridejo na naslovnice ali pa primerjalno so prišle, če se je dogajalo to komu iz vrst SDS-a, niso pa prišle na naslovnico, če se je to dogajalo, ne vem, gibanju svobode, da ne rečem aktualnemu predsedniku vlade. Tukaj je bila evidentna cenzura in sam sem bil šokiran, kako je to mogoče, kako je mogoče, da novinarji kljub vsemu ne odprejo ust, ne povzdignejo glasu in zahtevajo objave teh zgodb. Ne vem, če je nekdani urednik oziroma voditelj studija City, ko je govoril o Golobu, mislil seveda cenzuro teh zgodb v zvezi z Golobom ali kaj drugega, ampak dejansko prav v zvezi s predsednikom vlade se je izvajala ekstremna cenzura, da ne rečem od njegove plače in višine plače naprej. Ja, vse to se pravi, imamo na nacionalni televiziji, recimo, da se z njo nekoliko bolj ukvarjava, zasebni mediji imajo lahko neke svoje, rečemo temu, preference politične, dokler so financirani na trgu. Ampak nacionalna televizija, oddaja Tarča, se je pretekli teden ukvarjala z tako ene 2000-krat prežvečeno afero respiratorji, s Počivavškom in tako naprej, niso pa v vsem tem času obravnavali vprašanja Golobove plače, a je zakonita, ni zakonita, pustimo samo višino, niso se ukvarjali z bosansko afero oziroma s 15 odstotki, z kosovsko, kosijskimi provizijami, z skrivnostnim računom v Romuniji. Že samo to, se pravi, da niso nekega novinarske želje imeli, dajmo to raziskati, a je kaj na tem, a je izmišljeno in tako naprej, je precej nenavadno. Se pravi, ali imamo novinarje, ki nimajo neke srčne želje, da bili novinarji, ali je pa res cenzura tako močna, da se ne smejo s tem ukvarjati? Lahko cenzura, lahko pa tudi strah. Ne? Mene so spraševali tudi nedavno, kako komentiram padce svobode medijev na svetovnih teh lestvicah v Sloveniji. In sem rekel, da sam ocenjujem, kjerkoli smo, pravzaprav, če smo na višini, približno na istem nivoju kot italijanski mediji, da smo precenjeni, previsoko. Namreč slovenski medijski prostor bi že tedaj, se reče, že pod nekdanjo vlado lahko uvrstili na nivo, kjer so ruski mediji, kjer pravzaprav neke zgodbe so dovoljene, neke zgodbe pa očitno ne pridejo. Dvomim, da v ruskih medijih trenutno lahko pišeš karkoli proti vojni v Ukrajini, kjer niti ni, ne gre za vojno po njihovi terminologiji, ampak za konflikt ali karkoli drugega. Skratka, v Rusiji imamo to tragično situacijo, da mediji ne opravljajo vloge, da pravzaprav napadajo verjetno opozicijo, ne pa pozicijo, torej Putina. In pri nas, seveda so bili že tedaj mediji nekako podobno, ne, določene zgodbe ne pridejo čez, se jih ne odpira, druge pa za vsako malenkost pravzaprav, ki pogledajte, kaj delajo trenutno z direktorjem NIJZ-ja in zgodbami. Tudi, ko smo tukaj, seveda, kako se te mediji financirajo. Vprašanje financiranja portala Necenzurirano strani sedanjega predsednika vlade, torej Goloba, ko je bil kot direktor Genija, ni imelo prvobitne pravice niti na RTV-ju. To ni bila tema. Pa je bilo vse potrjeno z dokumenti.
Na drugi strani, karkoli se je v zvezi z Novo 24, verjetno ste bili tudi že tema tarče in tako naprej, je to velika zgodba. Ja, ob tem, da je za razliko, da je Nova transparentno financirana, bila preiskovana in spet bomo preiskovani, ne? Zdaj, ko je Svoboda, nas bodo spet preiskovali, Mojca Pašek Šetinc nas bo preiskovala, ženska, za katero pravim, da je en klasičen primer politične korupcije. Ampak pustva to, ne samo to, da se izvaja ta cenzura oziroma, da se določene teme ne smejo obravnavati. Po Šarčevo vlado je bilo jasno povedano, da se Novo ne sme financirati državna podjetja. Robert Golob je v volilni kampanji povedal, da bo ukinil določene medije na tak ali drugačen način. V času pred Janševo vlado sva s kolegom Jožetom Biščkom tako redno obiskovala policijske postaje in šla na zaslišanje, pa na sodišče in tako naprej. In zdaj, koliko še spremljate politiko, zdaj nekako se obetajo isti časi. Jaz sem že dobil na mige z zamenjavami na policiji, pa kriminalistični policiji, da se že pripravljajo spet akcije zoper novinarje, ki nismo, pa jaz nisem novinar, ampak zoper medijske hiše, ki niso naklonjene te oblasti. Ne? To je pa malo bolj resen pritisk, kot to, da nekoga analiziraš, kaj dela. Ne? Lejte, tako kot sem že omenil, vse bliže smo situaciji, kot je v Rusiji. Torej, zgled tudi očitno preusmeritve slovenske zunanje politike s podpore Ukrajini k podpori Putinu. Se, če na tem političnem nivoju ta preusmeritev postaje, na drugi strani pa seveda novinarski prostor, medijski prostor v Sloveniji postaja zrcalna slika ruskega putinovskega prostora. In to je v bistvu strašljivo. Se reče, da tistih nekaj nišnih medijev, ki mogoče predstavljajo 1%, 2% vsega medijskega prostora, tudi to je za Putina preveč. In tudi to je očitno za slovensko politiko, torej politični vrh, gibanje Svobode v tem trenutku, preveč. Želja imeti popolno kontrolo nad vsemi mediji je seveda tipično putinovska želja. Diktatorska v bistvu, ne? Tako. Še ta del, preden vas bom prosil za eno splošno oceno politične situacije. Zdaj vlada je napovedala, da bo ukinila regulacijo goriv. Nekako ne bom ga citiral, ampak bom povzel izjavo predsednika vlade, je rekel, postopno bomo ukinjali omejevanje cen, najprej gorivo, elektrika, hrana, plin, in ljudje se bodo mogli počasi navaditi na draginjo. Zdaj, da je to izrekel Janez Janša, bi verjetno naslednjih 14 dni poslušali o lačnih otrocih, o nesposobni vladi, o grozljivih razmerah, revščini in ne vem kaj. V slovenskih večinskih medijih nekako to spremljajo kot in vlada je začela delati, ne? Ja, jaz bi rekel še eno stvar pred tem. Že pred volitvami je sedanji predsednik vlade Golob napovedoval, da bo ljudem znižal neto plače. Ne glede na to napoved, so ga ljudje volili. Tako da jaz mislim, da če sedaj zniža aktualna vlada neto plače ljudem, vsaj tistih 400 tisoč ljudi, ki so volili gibanje Svobode, se ne sme pritoževati. Mislim, da ali pa zelo, zelo nenavadno bi bilo, če bi se pritoževali, ker bodo imeli nižje plače. To je obljubil, korektno je, da to izpolni. Seveda pa za vse ostale pa to tragedije, ki tega niso volili. Edino opravičilo, ki tukaj lahko rečem, da je, da seveda mediji že te izjave pred volitvami napoved, da bo znižal neto plače ljudem, praktično niso objavili ali pa da bi bila vsaj kakšna večja polemika okrog tega. Se reče, prav mediji so krivi, torej novinari ali pa uredniki, ki so na tak ali drugačen način poskušali tako krucialne izjave za prihodnost vsakega državljana posebej prikriti.
Torej, tudi izjavo, da bo obdavčil premoženje, ne samo nepremičnine. Vse te izjave, ki so ključne. Znači, vsak razume, ali ima neto plačo toliko višjo ali toliko manj dobi na račun. To vsak razume. In če novinar to prikriva, če se v tem ne, v tako pomembni stvari, ne odvija javna polemika, če zanemarimo vse ostale afere v zvezi s gospodom Golobom, ampak tako pomembne napovedi, da se prikriva, seveda je tudi velika odgovornost za stanje, v katerem smo na strani novinarjev. In v katerega bomo še prišli, kar bo še huje. Ja, zdaj tako, nastopla je, zdaj le mislim, da je koliko, malo več kot dva tedna, kar je vlada nastopla, nova. V tem času obljube so bile silne, kaj vse se bo zgodilo, zdravstvo, draginja in tako naprej. V tem času smo videli samo zelo intenzivno kadrovanje. Zdaj, ok, to, da so vas zamenjali, normalno, ne, to je, ste tudi pričakovali in se zmeri vlada postavi svojega prvega PR-ovca, pa državni sekretarji, pa ne vem, direktor Sove in tako naprej. Ampak, ne, gre se tu globje. Inštitut za nacionalno zdravje, nacionalni laboratorij, ne vem, kaj vse se namenja, zdravstvene ustanove, to pa je že zaskrbljujoče ob tem, da nekih drugih ukrepov, ne, ki se bo zgodil tako, od tega recimo famoznega zakona ljudstva, da bo ukinilo vse ukrepe vlade, se pa ne zgodi nič. Kako gledate zdaj vi na ta prevzem oblasti oziroma na to spremembo, ki se je zdaj zgodila? Mislim, tako, okay, kot ste rekli, seveda, da so mene zamenjali, je bilo samo po sebi razumljivo. To vsaka vlada naredi in to je normalno. Kar pa je problem, so pa te tako imenovani seznami uradništva, ki so bili kakorkoli ali so dobili zaposlitev v času prejšnje vlade, ali so napredovali, karkoli se je pravzaprav zgodilo, ker večinoma teh stvari je rutinskih. Naj sam povem, tudi jaz, ko sem nastopil mandat direktorja UKOM-a, če imaš ideje, kam stvari peljati, pravzaprav nimaš časa se ukvarjati z vsemi zaposlenimi, da bi iskal, koga so prejšnji nastavili, kam so ga nastavili, ampak pač pelješ svojo vizijo naprej, z kadri, ki jih imaš zaposlene, ob seveda dejstvu, da tisti, ki hoče delati, lahko dela, naj dela, če pa kdo ne bi delal, pa je seveda si dolžen ukrepati. Ampak, da bi imel pa čas se ukvarjati s tem, kaj se je pa pred tem dogajalo, je pa absurd, se reče, ali imajo preveč časa, ali so pa popolnoma brez idej in se jim zdi samo to edino pomembna ideja, ideološko sovraštvo. Pomeni to sovraštvo do vsega, kar je bilo predtem, nesprejemanje kogarkoli, ki malo izstopa iz sistema. Seveda, to je pa tragedija ne samo za te posameznike, ki bodo lahko žrtve ali pa tarče takih maščevalnih pohodov, ampak za državo kot celoto. Namreč nemogoče je, katerakoli oblast pride, da menja, da izvršuje tak teror nad posameznimi zaposlenimi znotraj uradništva. Ker potem seveda tudi zaposleni se ne bodo počutili motivirane, živeli bojo v strahu, pa tudi delali tisto, kar bodo delali, ne toliko iz nekega entuzijazma, gremo naprej, ampak bolj iz strahu, pred tem, kakšne bodo lahko posledice. To pa nikamor ne vodi. Zdaj, če sem malce ciničen, lahko rečem, ste bili vi neuspešen kot direktor UKOM-a, ker je vlada bila stalno pod medijskimi napadi. Zdaj, nov direktor, vaš naslednik Brobotovski, je pa zagotovil, da vlado skozi hvalijo, čeprav nič ne dela. Ja, čestitke novemu direktorju. Kakšne so vaše napovedi prihajajoče jeseni, zdaj vidimo, zdaj so se zagnali, malim je sapa pošla, da bi kaj naredili, zdaj bojo počitnice verjetno nikakega posebnega razloga, da bi delali, ampak jesen se napoveduje ne samo energetska, prehrambena kriza, ne vemo, kaj bo z vojno, gospodarska kriza se bliža, Amerika že kaže znake, da prihaja kriza. Kaj napovedujete, da se bo zgodil? Bo ta vlada se konsolidirala, začela delati, ali bomo gledali nekako avtokratsko vodenje,
za vsako ceno čez zid doseči neke cilje, ne glede na posledice, recimo kot je draginja? Lejte, če se bodo ukvarjali samo s kadri in to na teh najnižjih nivojih, tako je z vrtari, če temu rečem, od vrtarjev naprej, ne bodo daleč prišli. Ko sem sam predal posle novemu direktorju, se pravzaprav ti odvali kamen od srca, ta odgovornost, ta nenehni pritisk, kako naprej, kam peljati. Mislim, to ni enostavno. Tako da tukaj, sploh pa še v teh kriznih razmerah, pa ne samo na nivoju UKOM, ampak potem na nivoju celotne vlade. Spomnim se časa prvega vala epidemije, drugega vala epidemije, ko se je vlada pravzaprav dobivala večkrat na teden, takoj ažurno reševala probleme, odgovore, ki jih je zahteval tedanji čas. Tudi daljših sej vlade, kjer smo pregledovali, ne vem, znamenite PKP-je. Res je bilo to izjemno, izjemno naporno in si ne predstavljam, da bi se potem ukvarjali s kakšnimi drugimi bolj, tako rekoč, nepomembnimi stvarmi v luči tako velikih težav, v katerih je bila tedaj Slovenija, pa v katerih se zna znajti tudi v jeseni. Kaj boste zdaj počeli, ko niste direktor? Grete za direktorja RTV-ja? Pardon, televizije? Lejte, pustimo se presenetati. Kar bo pa bo. Sicer pa Velika planina? Sicer pa, prišel sem, torej, na Veliki planini imam turistični resort in na urad vlade za komuniciranje sem prišel iz svojega lastnega podjetja, tako da prvi odgovor je vedno seveda podjetje, ki je moje, da se vrnem. To so vam tudi očitali neki časa, ne? Neke afere so poskušali sproducirati z tem. Ja, to je bila, dobro, precej bizarne zgodbe. Kar se tiče Velike planine, predvsem strani portala Necenzurirano so me očitali, da to sploh imam. Torej, ne vem, ne bi smel imeti ničesar, ne bi smel delati in vse te novine, ki so to pisali, sem pozval, ne prijel gor, pa naj en dan delajo v resortu, da bodo videli, koliko je to naporno, koliko težko je bilo, pa tudi konec koncev očitke, zakaj sem jaz pravzaprav to začel tedaj delati. To je bilo pod vlado Alenke Bratušek, ko sem moral dobesedno čez noč zapustiti Planet TV, sem bil odpuščen. Namreč bil je pogoj, da se je predsednica tedanje vlade bila pripravljena dobiti z lastnikom Planet TV-ja, to je bila takrat grška družba, ampak lastnika je bila pripravljena sprejeti samo v predpostavki, da odpustijo mene. No, so pa zdaj za nagrado volivci odpustili njo, čeprav je Golob nazaj zaposlil. Ja, Uroš Urbanija, hvala za ta pogovor. Želim veliko uspeha na nadaljni poti. Hvala za vabilo tudi vam in vašemu mediju. Veliko uspeha. Ja, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo za danes vse. Ostanite z nami in vidimo se ponovno v ponedeljek. Lahko noč. Komu noč se zrak suspe, komu laže.